In v nadaljevanju tega strokovnega srečanja imamo za vas tako imenovani Filofax paket. Najprej bo o možnostih inovativnih pristopov k znanim mladinskim besedilom skozi njihovo aktualizacijo in medbesedilno prepletanje spregovoril dr. Igor Saksida, literarni zgodovinar in profesor na oddelku za slovenistiko Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Prosim. Cenjene kolegice in če se kdo skriva tudi med vami kakšen kolega, potem rečemo še kolegi. Najprej en manjši popravek. Verjetno bo treba profesorja Googla malo updatati, kakor bi rekli v lepi slovenščini. Jaz večino svojega časa preživim s svojimi pedagoškimi princesami in princi, kar mi je v veliko veselje. Res je, da imam tudi kakšen predmet na filozofski, ampak prihajam seveda iz pedagoške fakultete in vam želim danes pravzaprav predstaviti nekaj svojih razmišljanj o tem, kaj nas čaka ali kako sam vidim kot učitelj književnosti. Učitelji književnosti smo pa vsi, ki delamo z mladimi bralci, od vzgojitelja ali vzgojiteljice v vrtcu, ki se gre palčka bralčka in ima bralni nahrbtnik, v katerega otroci in starši vpisujejo kakšne svoje stvari, preko vseh učiteljev in profesorjev, če uporabljam, da ne bom predolg, samo moško obliko, tja do seveda šolskih knjižničarjev, tudi splošnih knjižničarjev, ki izvajajo tako imenovane bralne dogodke, in tudi sam se imam za del te ekipe, ki vrta v ne najbolj simpatično nebralno skalo Slovencev, v zadnjem času tudi mladih. Včasih smo se tolažili, da Pirls pa Pisa pa le nista tako slaba po rezultatih, ampak tokrat ne moramo niti tega reči. Pokazal vam bom torej kot učitelj književnosti na fakulteti nekaj svojih primerov dobre prakse v modernem času, kjer se vsi od vrtca do univerze sprašujemo, zakaj pravzaprav ali čemu pravzaprav danes sploh še brati z mladimi skupaj. Verjetno se to sprašujejo tudi mladi. In mi se pa potem v nadaljevanju lahko vprašamo, kaj narediti kot učitelji književnosti, da bi bilo branje morda bolj zanimivo. Sam bi pri tem izhajal iz enega temeljnega spoznanja, in sicer, da je mentor branja, če ne rečem zdaj učitelj, ampak mentor branja in mentorica se razume, bralni model za svoje mlade sogovornike od vrtca do univerze. Če je bralni model, mora najprej znati prisluhniti svetu mladih, se spraševati, kaj njih zanima, kako oni doživljajo ta svet, potem sam čim bolj kakovostno interpretativno brati in seveda z bralnimi nalogami zagovarjati načelo visokih pričakovanj, inovativnih pristopov, ki so v skladu s predstavnim svetom mladih. Bralni dogodek ali pouk književnosti v ožjem smislu in njegove pasti bi lahko rekli, ali preizkušnje bi lahko rekli v prvem delu tega mojega srečanja. Slišim, da so bili ostali predavatelji nekoliko daljši, jaz imam pa ponavadi toliko materiala, da smo lahko tu do 2:30 samo z mojim predavanjem, če se seveda strinjate. Ampak tu se bom takoj spomnil kolegice Grossman, vsako minuto, ki jo profesor podaljša v odmor, pomeni, da bo eno uro več v peklu. Tako da se tega ne bi šli. Dobro. Kaj nam kažejo rezultati? Če pogledamo verjetno vam znane rezultate iz zadnje raziskave Knjige in bralci, še vedno imamo 42% nebralcev, to se pravi odraslih, ki se deklarirajo, da ne berejo ničesar. To je za kak odstotek več, ne, manj, kot v Knjigi in bralci 6, kjer je bilo to blizu 50, ampak še vedno je to skrb vzbujajoče. Tudi ta del, da med mladimi do 24. leta kar 76% bere samo v angleščini, me začenja skrbeti. Jaz sem se danes zjutraj pogovarjal o tem podatku z mojimi študentkami in študenti in so prišli do ene razlage, ki se zdi meni zelo prepričljiva. Ne, da zdaj pa njih slovenska literatura ne zanima, ker je nekakovostna in take zgodbe, ki jih tudi slišimo, ampak preprosto svet, v katerem živimo, je angleški po jeziku. Od televizije, ne glede na to, ali vas zanimajo novice ali zgodovina ali crime and investigation ali karkoli, vsa družbena omrežja so v tem jeziku, glasba in verjetno to povzroča orientacijo tudi na branje v angleščini.
Za moje pojme je pa vendarle problem tudi v pouku književnosti, kjer še vedno opažam, tudi pri prenovi, nažalost, vztrajanje pri izrazito tradicionalističnih ali tradicionalnih izhodiščih. Važna je literarna zgodovina, konec sveta je, če mularija ne ve, kdo so najpomembnejši predstavniki francoskega realizma in tako naprej in katera dela je napisal Ivan Tavčar. Ne pa usmerjenost k bralcu, k vprašanju, katera dela, katere teme, kaj pravzaprav njega zanima. In tu vam recimo kot eno zelo zanimivo anekdoto lahko posredujem ali povem dogodek, ki se je zgodil na eni od uglednih slovenskih gimnazij, kjer sem se jaz s prav tako ugledno in pomembno slovenistko pogovarjal o teh rečeh in sem mi enkrat namignil, daj poskusi kdaj odpreti polje tudi za to, kar mlade zanima. Ona ima v prvem letniku gimnazije tudi govorni nastop na temo in rekla jim je, dajte izbrati katerokoli pesem, pripoved, karkoli, jo analizirajte, naj pa interpretativno preberite, razložite sošolkam in sošolcem in tako opravite ta nastop in so prinašali otroci vse sorte ali pa dijakinje in dijaki vse sorte v ta razred, med drugim tudi reperski komad Džamila A od Juniorja in Temzija in seveda so ga je razložil, zdelo se jim je nenavadno zanimivo, da so kaj takega poslušali pri slovenščini. Rekla mi pa je, prvič je ta poba sploh spregovoril pri slovenščini. Prvič. Je rekla, če bi mu pa jaz dala, da naj razloži pesem Nosače užita, bi me pa verjetno zelo debelo gledal. Skratka, najbrž bo treba obrniti logiko in razumeti literarnost v najširšem pomenu besede. Tukaj vidite tudi ta citat kolegice Kerndl o izbiri sodobnih avtorjev in sodobnih tem. Recimo tale kratica IB, International Baccalaureate ali mednarodna matura, ima priročnik, v katerem svetujejo primere dobrih praks. Ena od več je teh točkin ali ne, ampak meni se zdijo tri v resnici ključne. Najprej seveda izbira besedil, ki so zahtevna, nikakor ne smemo vztrajati v paradigmi čim lažje, tem bolje. Jo, kako so pa dali letos zahtevno za Cankarjevo tekmovanje, bajka o svetlobi, bogi otročički in tako naprej. Bajko o svetlobi razume moja hčerka, ki ima 4 leta. Seveda na drugi ravni, kot bo to razumel drugošolec ali tretješolec in najbrž tudi drugače kot mentor ali pa kdo, ki se profesionalno s tem ukvarja. Vi imate na YouTubeu posnetke otrok iz vrtca, ki recitirajo Soči in tako dalje, da ne naštevam takih primerov. Tako da vztrajanje v paradigmi čim lažje, tem bolje, najbolje pa nič, je škodljivo. Vsebine morajo biti kakovostne in predvsem zahtevne, zato, kot piše, da omogočajo nadgradnjo predznanja, tega, kar on že zna. Mednarodna matura svetuje skupinsko delo in sodelovalno učenje, diskusije, sodobne odprte oblike in metode dela, torej, kjer se nam literatura in njene teme prikažejo kot problem, primeren za skupinsko diskusijo. Z recimo maturitetnim esejem smo v zadnjih letih poskusili v to smer, kot slišim, v veliko navdušenje dijakov, manj najbrž pa tistih profesorjev, ki so vajenih starih ustaljenih reproduktivnih poti. In kar me posebej zanima, je ta tretja pika, uporaba multimodalnih besedil. Nič čudnega ni pri mednarodni maturi, če analizirajo tako imenovani graphic novel ali Gaja risoroman najbrž pri nas, ne, se to prevaja, ki jih imamo v slovenščini kar nekaj in tudi zelo zahtevnih, ali pa roman v stripu. Naj opozorim recimo v tem smislu na Avtomoto mravlje, aktualizirano fantastično pripoved Jožeta Snoja, ali pa recimo na en ta tako kanonski roman, kot je Nekropola, ki je predstavljen v risoroman in še marsikaj drugega. Svetujejo glasno oziroma interpretativno branje, razne grafične interpretacije besedil in tako dalje in tako naprej. Če se pri tako pomembnih institucijah, kot je mednarodna matura, ki zajema približno 150 000 otrok po celem svetu in v tem okviru reda velikosti 100 materinščin, od angleščine, ki ima največ, seveda pa do
islandščine, kjer je par kandidatov na leto ali celo še to ne. Če se torej taka inštitucija, tako raznolika, zavzema za približevanje literature mladim skozi debato in skozi poustvarjalnost, zakaj tega ne bi počeli tudi mi vsi, ki se tule pri nas ukvarjamo s promocijo branja in bralne zmožnosti. O branju in bralčevi soudeležbi je največ pri nas in tudi najbolj prepričljivo, po moje, pisala profesor Meta Grossman. Od leta 1996 naprej je objavljala serijo člankov in knjig na to temo, okrivila, in to po pravici, tudi zastarel pouk književnosti za nebralnje ali za šibko bralno motivacijo. Mi moramo izhajati iz temeljne predpostavke, da literarno besedilo ne obstaja, dokler ga nekdo ne bere. To bi se dalo tudi teoretsko podkrepiti, ampak to najbrž zdaj ni tema naše diskusije. Skratka, besedilna stvarnost je bralčeva stvarnost ali tudi bralčeva stvarnost ali predvsem bralčeva stvarnost, čisto vseeno je. In seveda vse predstave, ki jih bralec prinaša v besedilo iz svojega lastnega izkušenjskega sveta, so predpogoj za to, da potem vzpostavlja to, čemu rečemo literarno-estetsko doživetje. Ali drugače, danes Prešerna beremo skozi besedila Reperke Masaje, beremo romane o prvi svetovni vojni skozi zakartano uro, Kreslinovo ali Leopoldovo, čisto vseeno je, in to je treba jemati kot sestavni del bralnega dogodka, kar seveda pomeni, da pouk ali pa mentoriranje vedno osredinjamo na učenca. Kar nekaj negativnih izkušenj mi študentke in študentje tudi povedo, recimo, a ste tekmovali za bralno značko, ali ste jo delali, ja, smo jo, pa ni bilo fino, zakaj pa ne? In take negativne izkušnje so ponavadi, ja, smo mogli priti pa napred uro, pa povedati tam vsebino, pa kdo je napisal, pa katera založba, pa tako naprej, in to je bilo nekaj, jaz bi pa rada nekaj povedala ali pa kaj naredila, pa nisem smela. To seveda ni naravno usredinjanje recimo bralnega dogodka na učenca ali na mladega bralca. Jaz seveda ne trdim, da vsi mentori bralne značke delajo tako, ampak če dela eden, je preveč. In verjamem, da dela več kot eden na ta način. Učiteljevo branje ali mentorjevo branje, če še razširimo to temo, ne sme nikoli biti avtoritativno branje. Jaz sem študiral slovenščino 5 let in jaz vem, kako je treba to razumeti, vi pa pište po mojih miselnih vzorcih. In boh ne dej, da otrok napiše kaj drugače v interpretativnem spisu ali na maturitetni ravni. Ne, to pa se mi tako nismo učili. Zato pa je na svetu esej, da pokažeš svoje mnenje. In otroci ali mladi imajo marsikaj povedati, samo priložnosti za to jim ne damo. Ali pa jim jo damo premalo. Nikoli mentor branja torej ne sestavlja pomena na mesto mladega bralca, ampak mu pusti, da vstopa v dialog z literarnim besedilom kot samo svoja osebnost, do tega ima pravico, kajti vsako bralno doživetje je subjektivno. Meni nihče ne more reči, da mladenče vnemati biti staršim prijetna pomeni samo starejšim, lahko pomeni tudi starim gospodom, torej Urška je znala zapeljevati mladeniče in stare gospode, ali pa svojim staršem. In tako naprej, in tako naprej. Virus polisemije in mnogopomenskosti je torej nujen in treba ga je spodbujati. Bralni dogodek pri pouku, pri bralni znački, kjerkoli že, je torej učenje oblikovanja in izražanja, seveda tudi utemeljevanja svojega subjektivnega mnenja o prebranem. Zato se je treba pri književnem pouku in pri bralnem dogodku v povezavi s književnostjo najbolj izogibati poenoten mnenj. Dajmo zdaj priti do neke skupne sodbe o. Tudi mi imamo radi različne avtorje. Eni radi beremo Anjo Štefan, drugi radi beremo Andersena, tretji kaj 10., kakšna knjiga nam je, druga nam ni všeč. Če smo mi kot mentori branja po okusu različni, od kod pričakovanje, da bi pa vsi otroci morali o nekem besedilu imeti enotno mnenje? Še več,
Mi lahko z metodo simulacije organiziramo tudi okroglo mizo, kjer bomo na isti problem pogledali z diametralnih zornih kotov. In to otroke, zlasti najstnike, najbolj pritegne. Tako imenovano sodelovalno učenje in vrstniška bralna motivacija. Bom jaz pokazal, da jaz pa drugače mislim, se nalašč in podobno. Najbrž je tudi tu razlog, zakaj fantje na višjih stopnjah ne berejo. Ker oni ne bodo delali nesmiselnih nalog zato, ker je nekdo to njim naročil pa pika. To je tako. Da pa fantje sicer ne berejo in ne pišejo, pa ne drži. Samo poglejte si recimo hip-hop kulturo in koliko je mladih reperjev na eni strani, koliko pa reperk. Razmerje bo 1:100, recimo. In če ti hočeš pisati, moraš brati. Drill seveda najbrž ne bere klasike, zato pa zna na pamet vse mogoče tekste drugih avtorjev, znani primorski, verjetno tudi najboljši v tem trenutku reper. Ok. Razmislimo ob besedilu tudi o relevantnosti besedila za sodobnega mladostnika. Relevantnost pomeni, katere prvine, tema, razpoloženje, morda jezik so zanj v besedilu vznemirljive, katere prvine ga nagovarjajo, katere prvine ga morda spravljajo v nek bralni stres ali kaj takega v smislu, da se bo malo potrudil, če jih želi razvozlati. Kakovostno branje literature v resnici izvira iz tega, čemur je Meta že pred mnogimi leti rekla, neko temeljno človeško zanimanje za izkušnjo drugega, za drugačnost, za to, kar so pred nami doživele morda starejše generacije. Zato se da relevantnost poiskati tudi v klasičnih besedilih. Čisto nič ne bo narobe, če boste brali recimo v otroški literaturi tako klasiko, kot je Moj dežnik je lahko balon, če vzamemo recimo Cankarjevo tekmovanje za 1. razred v letošnjem letu, kajti tudi sodobni otroci se srečujejo z negodovanjem staršev, s prekrškom in s tem, kako to razrešiti v neki domišljijski realnosti. In zato se zdi meni tudi odlično, da smo letos recimo dali v 2., v 4. in 5. razred Pregla in njegove pripovedi o dogajanju v Stari Ljubljani. Zakaj ne bi otroci videli, da je Martin, ki se tam potepa po Ljubljani daleč pred Prešernovim časom, se pravi verjetno, ko so še imeli sramotilne stebre in podobno, ni polje, kjer ravno tako prežijo nevarnosti, kot so nevarnosti tudi sodobne Ljubljane. Morda ne v obliki kuge, pa kakšne druge bolezni, recimo digitalne demence ali kaj takega. Tako je to. Potem pa pridemo do zadnje stopnje bralnega dogodka in skupnega branja besedil, ki je preseganje prilaščanja besedil ali tako imenovane naivne identifikacije, kjer verjetno noben pameten mentor branja ne bo spodbujal v 1. razredu otroke, da skačejo z nebotičnikom z balonom, kajti Moj dežnik je lahko balon, pa tudi ne, da bo trepetal v Ljubljani, da se odkje ne pojavi kak zdravnik v tisti maski protikužni in podobno, ampak gre seveda za distanco do besedila, kjer na dogajanje osebe, njihova stališča, ravnanja poskušamo gledati s kritičnim očesom in tako se literarno socializiramo. Pojdimo kar naprej. Glavna poanta mojega predavanja, tu včasih odprem telefon in naredim tipko zato, da vidim, koliko je ura, ker mi ta ura nekaj blešči, da ne bom predolgo v peklu. Medbesedilne mreže je mogoče tkati, bi lahko rekli, na več ravneh. Najprej med besedili. Recimo motiv Roma in Julije v sodobni mladinski poeziji. O tem kaj več kasneje. Pa med književnostjo in drugimi mediji. Recimo, kako se v književnosti tematizirajo nevarnosti spleta na eni strani kot tema, ali pa kako se književnost sploh lahko povezuje z novicami, ki jih vsak dan vidimo na spletu ali na teh ali drugih družbenih omrežjih. In seveda z nekaterimi sodobnimi prvinami izkušenjskega sveta, mladega, v zadnjem času zlasti s tako imenovano umetno inteligenco, ki vsem
nam daje določene izzive ali pa priložnosti za razmislek v tem smislu, a bo zdaj res umetna inteligenca kar brala in pisala namesto nas ali ne. Jaz teh katastrofičnih napovedi ne jemljem pretirano resno, še manj, da bi jim bil naklonjen. Jaz mislim, da je umetna inteligenca eno od orodij, ki lahko celo omogoči, boste videli pri primerih iz mojega razreda, da tako rečem, dejaven, zelo poglobljen, celo kritičen stik z literarnim besedilom. Dialog med besedili, torej medbesedilnost. Prejle sem govoril o Romeu in Juliji kot važnem motivu svetovne literature. Seveda je zdaj odveč poudarjati, da najbrž, če želi otrok razumeti, kdo pravzaprav nastopa v tejle pesniški zbirki Vinka Möderndorferja, zares izvrstni, ki je išla tudi pod okriljem založbe, ki nas danes gosti. Če želi otrok to razumeti, mora najbrž vsaj približno vedeti, kdo je elizabetinski dramatik in kdo sta Romeo in Julija v istoimenski tragediji. Ampak Vinko Möderndorfer, morda za tiste, ki boste želeli delati po tej pesniški zbirki in promovirati poezijo med mladimi, zlasti med najstniki, povem vam, da se na njo zelo dobro odzivajo, to lahko rečem na podlagi rezultatov tistega leta, ko je bila zbirka za Cankarjevo tekmovanje. Poskusite razmišljati o naslednjem. Najprej, kako se kažeta Romeo in Julija, ta iz sosednje ulice, v pesniški zbirki Vinka Möderndorferja. Predvsem se osredotočite na njihovo, o tem bo verjetno kolegica Sabina več govorila v nadaljevanju, čustvovanje. Kakšen je svet najstnika, ki ga prikazuje Möderndorfer? Tu sem si označil nekaj takih pesmi, ne bom vam jih v celoti bral, ampak kaj recimo lahko razberemo tudi v dialogu z mladimi bralci iz tele pesmi, to lahko preberem kar v celoti, ker je dovolj kratka, na ravni čustvenega odziva mladega na temeljno temo te pesniške zbirke, torej ljubezen, na medosebne odnose in podobno. Ker ljubiš, si pozabljiv, ne briga te šola, ne naloge, ne butasti testi in tudi zaspiš prvo uro včasih, ker ljubiš. Čeprav ne veš točno zakaj. Ljubezen nikoli ne pove zakaj in se nikoli ne upravičuje, kar je, kar obstaja. Samo ljubiš pege na njenem nosu, njegove dolge nerodne roke, njen nasmeh in to, kako hodi, kako se nasloni radiator ob oknu. Ljubiš vse to in kaj te briga za ves svet. Tu bi seveda lahko pri Möderndorferju prepoznali eno zelo zanimivo temo, ki je neko prešitje celotne zbirke v povezavi seveda s temeljno temo zaljubljenosti, tudi minevanja, tudi žalosti ob vsem tem, ko te fant ali punca seveda zapusti. To je neka najstniška negotovost po eni strani in najstniška upornost. Zato je ta uvodna pesem odlična podlaga za razpravo o različnih najstniških in siceršnjih dojemanjih ljubezni. Torej, ljubezen ni samo neko vznemirjenje ob spremenjenem čustvenem stanju, ampak je tudi pravzaprav nekaj zelo napornega. Negotov si, ne veš, kaj se dogaja, ne veš, kako bo, kot piše v eni pesmi, na prvem zmenku, a bo sploh prišla, a ne bi bilo bolje, da ostanem doma. A ni to temeljna značilnost najstniškega dojemanja sveta? Ta negotovost, po eni strani hkrati uporniškost. Druga stvar, ki se mi jo zdi pomembno poudariti pri Vinku in njegovi pesniški zbirki, je pa še aktualizacija motiva v sodobnem času. To je nekoliko daljša pesem o dogodku v šoli. Naslov ima Črni cvet. Pridivjali smo v razred. Romeo in Julija, so naju zafrkavali sošolci, ker sva se držala za roke.
Mater, ste otroci, sem jima rekla, čeprav mi je bilo všeč in tudi Romu je bilo všeč. In ta pripoved gre potem v pripoved, v zgodbo, to je ena od narativnih pesmi, v zgodbo učitelja. Ste brali današnji časopis? Nas je vprašal. Vsi smo se zasmejali, kdo še bere časopise. Vem, je rekel učitelj, da ne berete časopisov, ker surfate po internetu. In tako naprej. Mladi fant v gozdu tik ob meji je umrl zaradi izčrpanosti in podhladitve. Utihnili smo. Zakaj nam to pripoveduje? Potem gre zgodba o tem fantu, ki je nekoliko daljša, in na koncu se dekle odloči. V tišini smo položili bele liste na mizo. Vem, kaj bom narisala. Narisala bom droben cvet, droben črn cvet. Motiv Romea in Julija v modernem času torej ni samo zaljubljenost, tudi ne samo izročenost drugemu, je tudi občutek za krivice, bolečine, za vse tisto, o čemer smo prej govorili, ko smo razmišljali o medbesedilnih povezavah s širšimi družbenimi in siceršnjimi konteksti. Ne samo to, tu sem vam pa dal, ker to pa ni mogoče brati, ne, sem vam dal še tretjo medbesedilno raven, navezal v tej zares izvrstni pesniški zbirki, ki jo močno svetujem, kot rečeno, za bralno motivacijo. To je dialog s tako imenovanim izročilom modernistične poezije na Slovenskem. Gre za tradicijo likovne pesmi in eksperimentov, ki segajo tja v 60. leta in se potem kasneje pri nas pokažejo natančno predvsem in izrazito predvsem v poeziji Borisa A. Novaka. Zakaj se mi zdi to, pa samo Ladjo bi mogoče si ogledali, zakaj se mi zdi to zares izvrsten primer poezije, ne samo zaradi dialoga z jezikovnim, likovnim, pomenskim eksperimentom na ravni jezika in pesemske forme, torej oblikovanje likovne pesmi in rezanje besed na delčke, tudi zato, ker je metafora za to, kako mladi pravzaprav vstopamo ali vstopajo, bolj vstopajo kot mo, se razume, v poezijo. Branje je napor. Iz mrtvih črk na papirju je treba postopoma in z veliko mero detektivskega navdušenja iskati ustrezna sporočila. To je ta ladja, bela ladja, jaz belimi jadri, na njej sta Julija in Romeo in tako naprej in tako naprej. Ne? Aha, zdaj se pa že nastaja neko sporočilo in recimo kodirati potem pri poustvarjalnosti na ta način tudi njihove poustvarjalne odzive, napišemo pesem v obliki sonca, srca, ali česarkoli drugega, tako kot to naredi v svoji izvrstni zbirki Vinko, je seveda po moje veliko bolj smiselen bralni odziv kot za bralno značko. Boš povedal Romeo in Julija iz sosednje ulice, kdo je knjigo uredil, kdo jo je ilustriral, pri kateri založbi je šla in katero leto. Pokazal vam bom, kaj so s to knjigo naredile moje študentke pri seminarju za mladinsko književnost. Seveda so predstavile nekaj temeljnih značilnosti te pesniške zbirke. Ta del bralec se mora vživeti v knjigo, povezati osebne izkušnje z opazovanjem poezije, tudi teme in tako naprej in domišljijo. Potem so navedle nekaj pogled avtorja, torej nekaj v povezavi s pogledom avtorja na knjigo. Ta druga pikica, ta drugi srček se mi zdi simpatičen, ne, pokazati, kaj vse je lahko poezija in bralce navdušiti za poezijo. In poezija ima neskončno oblik. Potem so navedli tudi kak citat Vinka Möderndorferja, do tod so stvari bolj ali manj predvidljive. Potem so pa naredili nekaj, kar se zdi meni prav imenitno, in sicer pred nekaj časa, pred predstavitvijo so me vprašali, če jaz vem, kaj je to gaser, pa kaj je limka. Jaz sem da nisem imel pojma, ne? Kdo bi pa to vedel pri mojih letih.
No, vam bomo pokazali, kako se, za tiste, ki ste bolj mojega emšo ali mojega izkušenjskega sveta, naj povem, da je gaser izraz za mlajšega poba, recimo mlajšega, za najstnika, recimo tam, lahko je tudi čez 20 let, ki ga boste prepoznali po specifičnih copatih, trenirki, telovadnih copatah, obvezno, torej tisto, kako se reče, torbico okrog ramena, ponavadi ni po rodu vsaj nečisti Slovenec. Limka je pa njegov, recimo temu ženski par, ki izda zelo veliko na dolge umetne trepalnice, šminkarijo in tako naprej in tako naprej. Gaser Romeo in Limka Julija. Ne bom sicer čisto vsega predvajal, ker je film preveč dolg, ampak da boste dobili en tak temeljni vtis, kaj se da narediti na ravni aktualizacije te pesniške zbirke, poglejmo tole. So seductive. I take you to the candy shop. I let you the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Take you to the candy shop. Yeah. One more taste of what I got. I'll have you spending all you got. Come on. Keep going till you hit the spot. Whoa. You can have it your way. How do you want it? You gon' back that thing up and shit. Ma che è tappeteiro, sai? Oh, perché questa... ho cambiato dopo, forse volevo sapere... Oh, coccolito! Ma che stavo, cretino? Ma Cruce se mi fate potere delle tebe! Ecco, mi serve sicura. Ah, sì. Ja moram staviti. Sad dobra je kvota, ej. Kaj zaderem? Ja, me kam peljal. Kako misli, da je neka dobra, a v bistvu kaj? Dobro, ajde, rit, to je presežek, a drugo? Ne znam baš. Šterno, dejem gor! Kaj je to? Šta mi igramo odbojko ali kaj? Opet to je. Opet. Zbran, čudno. A brez veze meni to. Ja bi lahko napisano pismo. Padajo na te pisma. Kao. In probaj se. Mogoče mi da tako. Ja, še to muziko si zdaj moram dati. Predstavni svet sodobnega Gaserja, ne? Kaj gleda? Reklame, dej. Draga moja Julija, ful imaš dobro rit. A ne bo to je. To ne. Mora biti bolj lepo. Želio sam biti heroj ulice, bar jedan dan, djevojku bar jedan sat. Oči, brez oči, ne greva nam splet. Tu sem malo preskočil, potem ko prvo srečanje ne uspe in napiše on lepo pismo, se ona odloči, da bo vseeno prišla na balkon. Znamenita balkonska scena v interpretaciji Gaserjev in Limkev, z Limke zgleda pa seveda kot njegovo repersko poustvarjanje. Pozabila na svet in zapalila, stres. In če se ne bojim, niti tvojega očeta, ki je tako grdo, ki mu je beslo in pol. In če se ne bojim, pa čeprav me tvoja
tvoja mama ne mara, ker se zdi tako kot razmetana omara. Ljubezen ima več plasti, baby, v njemu strasti, baby, ker ti počuti se seksi, daj prosim mi teksti, Julija. Hočem, da prideš dom, jaz te moram več. Dej pridi, dej, no. Dej, Julija, dej pridi dol, dej. Madara, dej, se pridem. Komentar še tega. Preden gremo naprej na Pedenjpeda, kjer bomo res pogledali samo par odlomkov. To, kar je Romeo repal pod balkonom, je seveda pesem iz te zbirke. In še ena stvar. Obe osebi sta bili, kot ste očitno videli, dekleti, pri tem, da jaz mojim pedagoškim princesam vedno rečem, vi lahko naredite v katerikoli jezikovni zvrsti svoje seminarske naloge za oceno pri predmetu mladinska književnost. In tu je bila ena Primorka, druga pa Belokranjka, ta, ki je igrala Gaserja. In strašno so navdušeni, če lahko po svoje govorijo o literaturi. Belokranjci s svojim znamenitim L-jem in dajem in mesom in Štajerke in Prekmurke pač po svoje. Pustimo tudi pri bralnem dogodku polje za izražanje te svoje, recimo, avtentične identitete. Druga točka, ki jo bomo na kratko obdelali tudi preko tokrat kar 3 kratkih posnetkov, je dialog med književnostjo in drugimi mediji. Torej, ko obravnavamo literarno besedilo, lahko naredimo tako, kot smo videli tule, ne? V prvem primeru odrepamo recimo kako pesmico ali karkoli drugega. Mimogrede, v zadnjih letih se mi dogaja, ne vem, če je to tudi tako pri vas, nekaj, kar je zelo zanimivo. Če so bili v prejšnjih letih študentje čisto fascinirani, ko sem jim rekel, lahko s telefončkom posnamete filmček, ga predvajate in to, v zadnjih letih mi, ko jim predstavim možnosti, kaj vse se v literaturi da narediti, mi v zadnjih letih izbirajo zelo veliko živih dogodkov. Lutkovne predstave v živo. Predelava recimo, ne vem, Sara Miška, Sapra Miške v Sara Miška, ker sta bili slučajno 2 Sari v paru, ki sta to posodobili v sodobni svet in naredili predstavo, se oblekli v kostume in to. Mislim, da so mladi v resnici sami utrujeni teh umetnih inteligenc in teh AI-jev, ki marsikdaj delujejo bolj kot IA, in si spet želijo nečesa, čemur rečemo preprosto stik, živi stik med nami in njimi in med njimi samimi. Zelo zanimivo opažanje. Tako da bom drugo leto pri seminarju po moje dal še večji poudarek temu in bom rekel, močno podpiram žive dogodke. Potem ne bo takih zanimivih filmčkov, ampak nič hudega. Študentje bo imeli pa več od tega. Pedenjped. Najbolj trde klasike v slovenski literaturi, boste videli na primeru tega Pedenjpeda, se je mogoče na podlagi dialoga med književnostjo in drugimi mediji lotiti tako, da iz interpretacije pesniške zbirke dobimo v resnici izjemno kritično interpretacijo poezije na eni strani in modernega sveta na drugi strani. Zakaj je šlo pri teh 3 filmčkih, ki jih boste videli? Opozarjam, da je eden od filmčkov precej krut, tako da svetujemo pozornost pri ogledu in to je samo za starejše od 12 let. Pedenjped seveda v svoji tej temeljni tematski razsežnosti povezuje podobo družine, včasih tudi stereotipne vloge mame, očeta, mamica in babica sta potuha, oče je avtoriteta. Potem seveda gre za zelo stereotipne, tradicionalne otroške lastnosti. Sam Grafenauer pravi, da Pedenjpeda ne šteje za inovativno pesniško dejanje, ker je podoba otroka v resnici precej stereotipna, tradicionalna, mislim, da on pravi, njegova igrivost, ko se igra vrtnarja, slikarja in podobno, sladkosnednost, to so take bolj otročje kot otroške lastnosti.
in neka zelo nenavadna otrokocentričnost. Pedenjpedu je pravzaprav vse dovoljeno, nič se mu ne more zgoditi, tudi če ga kak lump trn piči v dlan, ne bo nobene katastrofe, ne? Ostaja torej, kot bi sam Grafenau rekel, v mejah svoje otroške naivnosti. To so moje študentke naredile na 3 različne načine, ali problematizacijo tega, tako bom rekel, problematizacijo tega, kar sem vam zdaj povedal, so naredile na 3 načine. Najprej so se vprašale, ali je lahko tudi otrok tiran s to svojo otrokocentričnostjo, to boste videli v prvem filmu. Potem, zakaj bi bile pa družina samo stereotipna? Poskusimo Pedenjpeda postaviti v neko posebno družino, to boste videli v delu drugega filma. In tretji, ki je za moje pojme najbolj krut, je film, v katerem postavljajo Pedenjpeda v sodobni svet. Prvi film je vzel za podlago komad Toj, kjer prikazuje diktatorje kot otroke, ampak študentke so naredile dvojni obrat in so otroke prikazale kot diktatorje. Takole. I'm chasing shadows in the gallows, collecting what was stolen from me. I guess the stabbers and the manners gotta play for keys. Oceanics in the manic, I've been jumping something bigger than free. You lick it and you stick it and it's kinda like the taste of nicotine. Emaciated, kinda wasted, can't remember what the time in which we met. And somewhere in Tucson, I was for one or two, so then I left. I give you cents and a dollar for all the paranoia I forget. But boredom is a killer for me to see the deal and now you're dead. You paid your debt. You're paying debt. There's no respect. You're just a broken little toy. You're still a little boy. Broken little toy. Lover, we had a flutter, now I make you shudder. I wonder if you ever think of me, watching from the cupboard. You think I'm narcissistic, but if he's in the picture, then I'll just be in the kitchen making tea. Do we agree on everything we discussed? Remember when we begun, I never meant to disrupt. Promise we stay in touch. I know I'm on the sidelines, but if you don't mind, I'll stay. You can let me be your puppy dog, be your true and straight. Little toy, you're still a little boy. Broken little toy. Prepričan sem, da bi radi gledali do konca, ampak čas je neusmiljen, ne? Lepota te zgodbe je, da so Broken Little Toy, See Little Boy, seveda originalen refren, ne? Zdaj mi pa samo sami sebi si odgovorite na moje bolj ali manj retorično vprašanje, s katerim pristopom bi študentke pokazale več razumevanja. Napišite, kaj je v pesniški zbirki povedal Nico Grafenauer, pojasnite metrično shemo ter glavne motive ali na ta način. Ok, nestereotipna družina. Ta bo še krajši, ker drugače je ta video precej dolg. Ampak boste hitro videli, za kaj gre. Tudi glasba in besedilo so delo, v tem primeru 3 študent, ki so naredile ta filmček.
5 se sam oblači. Sam počeše in umije. Čeveljčke. Verjetno vidite, zakaj gre. Ne? Gre za to, za Pedenjpeda, ki ima 2 mamici, potem pride do zapleta, ko gre za prevaro in on doživi to, kar doživi. Tole pa bo. Pedenjped je korenjak, ne želi si mu biti enak. On zmerom hrabro se drži, tudi ko po prašnih tleh beži. Ko preži sam vojak za vrati, hoče k mamici zbežati. To si zdaj močno želi, a mamice njegove zdaj več ni. Pedenjped se sam oblači, sam pred bombami se skrije. Pod bombami v dimu prah, tvoj nasmeh izgine v strahu. Sam gre všedni dan na pot, sam ne ve, kot in kam. Najraje bi se skril v kot, želel bi si, da ni več sam. Peden carstvu umno vlada, lakota spet in spet. Tu se toči in kri pretaka, ni prostora za mir in red. Pedenjped brezumno pada, zdaj leti v prepad brez dna. Njihov car sedaj naklada, da pri njih se vsak tola kot sladka. Lakota prežina otroka, sam želi si polnih ust. Povsod naokrog bučno poka, Pedenjped zakriči, daj me pust. Strgane srajčka, raztrgane hlače, raztrgane čevlji na nogah. Gromozanski kos pogače bi rad imel v rokah. Pedenjped gre strica, oče čevlje vojno spet. Njegova mamica sredi lica, toči solze v nedogled. In čisto za konec, da imamo pa 3 minute, potem pa ravno prav se bo išlo. Še deček v črtasti pižami, lahko to tudi povečamo. To je pa dialog med besedilom in v tem primeru moderno tehnologijo. Kolegica in kolega sta na podlagi dečka v črtasti pižami iz zvrstne knjige oblikovala najprej interpretacijo razlike med knjigo in filmom, se zelo natančno poglobila tudi v knjigo, potem pa sta se odločila, da bosta naredila aktualizacijo dečka v črtasti pižami skozi rap, ki ga je napisal kolega in tudi pel. Ona je pa četu naročila, naj nariše določene prizore. Pri tem je, kot vidite tudi sami iz tega zapisa, čet noče risati taborišč in tako naprej in je morala mu opisati, kaj naj nariše. No, ne glede na to, da je čet tu opravil recimo temu delo ilustratorja, zagotovo ne tako dobro kot Jure ali Damjan Stepančič ali kdorkoli že drug, ne, pa vendarle je nastavil en izdelek, ki se mi zdi zanimiv in vam ga za zaključek pokažem. To je pa tole. Bruno, selimo se. Žalost, jezen, sta prevzeli me, kot mami so mi zvedeli, da selimo se. Hiša, verjamem, tu imamo vse. Imamo vse. Si spomini, se bodo izgubili, kot da ne bi se zgodilo, trenutno se izgubili. Kam zdaj naprej, da sprašujem se je zdaj, ko pakiram kuže. Ne povej.
šel na drugo stran, rad bi novi svet poznal, rad bi z njimi se igral, spomine novi. V žici sem novega prijatelja spoznal, vsak dan se dobiva, veselje si deliva, vsak na svoji strani, skupni svet združila. Prijateljstvo je fara, žico je prerasla, skupaj se odločila, bova žico premostila. Bova žico premostila. Bova žico premostila. Meja zdaj večer, dvomi zveleti, žalostni obrazi, odstrašni so prikazni, crkni zveleti, v radosti smo. Tako, če vam je bilo zanimivo, hvala lepa, sicer lep dan še naprej.